Pred nami je nov mesec in s tem rubrika Biohacking v mesecu novembru. Jasmina, mi boš povedala, s katerim organom se bomo mi ukvarjali v mesecu novembru? V mesecu novembru je čas, da se začnemo ukvarjati z pljuči. Pljuča so zelo pomembna in so zelo povezana tudi s črevesjem. In so povezana s kožo. Tako da tukaj je ta kombinacija in če želimo imeti močan imunski sistem, kar mislim, da je najvišje na prioritetni lestvici vseh ta trenutek, to pomeni, da moramo imeti močna pljuča. Se pravi, iz pljuč izhaja moč imunskega sistema. Definitivno in zelo pomembno. Kako dosežemo močna pljuča? Kakšne so kaj navade, ki bomo mogli mi početi v mesecu novembru, da bomo imeli ta močna pljuča, da bomo imeli močen imunski sistem. Torej, danes bova zaupala, katera je hrana, katere so navade. Pokazala bom tudi eno vadbo, ki je zelo, zelo preprosta in pa predvsem razumevanje tudi, kako so včasih starodavni dejansko razumevali pljuča, ker pljuča pripadajo elementu... Zapravo, kovina. Kovine, tako je. Pljuča predstavljajo torej element kovine in hrana, ki bo odlična, odlična za pljuča, je tista, ki je zdaj dejansko tudi sezonska. Tako da, če ne poznamo nobenih starodavnih znanosti, nobenih tradicionalnih, ne vem karkoli, se moramo obnašati po tem, kaj nam narava dejansko daje. Torej, za pljuča je najbolj pomembna hrana bele barve, torej repa, zelje, tofu, sezam, proso, tudi kostanje dejansko noter bel. Vse tople začimbe, pikantna hrana dejansko, se pravi veliko cimet, kurkuma, kardamom, vse take zadeve. Izločiti je pa dejansko treba maščobe, sladkor in najbolj pomembno mleko in mlečni izdelki. Mleko in mlečni izdelki namreč povzročajo sluz v naših pljučih in vsi, a veš, kakšni, ki so kar... Kaj izkašljavajo skos, a ne? Ja, oziroma skos se jim neki, a veš, kada bi imeli nek smok neki v tem smislu, to so pljuča zasluzena. In meni je grozno, jaz sem v času izobraževanja na zdravstveni fakulteti tudi delala v bolnici in na pljučnem oddelku se mi je trgalo srce, ko sem poslušala pljučne bolnike, kako so kašali, kaj so vse imeli noter, na jedilnikih so imeli pa jogurte, kakao z mlekom in ogromno sirčka in vse mlečne zadeve, ki so jim še bolj povzročale sluz. In ko sem jih slišala, kako so tulel, dobesedno tulel, ko so jim sluz ven vlekel iz pljuč, mislim, meni je bilo to grozo in tudi to je bil eden izmed tistih trenutkov, kjer sem se odločila, da bom svoje znanje širila na drugačen način, kolikor pa v bistvu tako globoko v sistemu. Tako da tukaj je opolnomačenje, kako veliko mi lahko naredimo za spremembo življenjskega sloga. Torej, zdaj je čas pljuč, potem bo čas ledvic in evo, kostan, letos je ful veliko stanja. Res ful veliko stanja. Jaz ga imam pred hišo, zanim sem se pogovarjala z našo krasno sodelovko in vmes sem nabrala eno porcijo. Se tudi, če pogledaš po teh socialnih omrežjih, pa to, ko gledaš, vsi objavljajo na storije, kosta nabrav to, nabrav uno, nabrav tretje. In kostan je super, kostan je notri bel. Mi rabimo zdaj te zadeve. To je tista barva, ki bo zelo dobro. In če bi hotel nekaj narediti za pljuča v tem mesecu, res, kdo? Predvsem tisti, ki kadijo tako in tako, ki so pasivni kadijovci, ki živijo v mesto, ki živijo zraven cest, ki imajo tako službo, da vdihavajo kakršnekoli že zadeve, lej, tisti naredijo pljučni detoks oziroma tistim polagam na srce, dejte si kupiti ionizator. Aha, se pravi, da iz zraka ven vleče in... V bistvu ne vleče ven ionizator, bruha negativne ione. Jaz imam veliko ionizatorjev doma, ki sem jih testirala in na koncu sem prišla do enega ameriškega, ki ima tudi certifikate, je res top of the top in v bistvu te negativne ione, ki pritisneš, on jih 20 metrov stran, 20 metrov stran jih dejansko bruha, zaradi tega, ki ima zraven ventilator. In je tako mehen, da ga lahko daš povsod v torbico zraven in ga lahko imaš in v službi in recimo po noč, ker če se ti sinusi zadelajo, da ne moreš dihati, samo negativne ione vdihuješ in se ti odpre.
Se pravi, to ni neka tako ogromna zadeva, kot ne, ne, jaz, ko slišim ionizator, si predstavljam, da je to katis kalorifer, ki ga primaš, pa ga predstavljaš. Bo režija poskrbela, da vidite tudi fotografijo tega, le. Sploh tega Ionbox, ki sem ga jaz tudi našla. Ne, taka mehna zadeva. Tako da, to je fajn, sicer pa pač shrano res, da se izločijo van te stvari. Se pravi, kot si pol omenila, se pravi, ena izmed navad je, naprimer, da poskrbimo za ta pravo prehrano, ja. Drugo je, da naredimo nek pljučni detoks, prej si pa rekla, da boš nekaj demonstrirala neko metodo, ja. Kako... V bistvu izhaja iz tai chi chi gonga, v bistvu nogi sta v širini bokov in pa fiksiran si tukaj, se pravi, z boki si fiksiran, v trupu si fiksiran, se pravi, ti tega dela ne boš premikal in potem boš uporabil to točko, ki je v bistvu kot neko gnezdo pod ramenskim obročem in če tukaj delaš zasuke v zgornjem delu telesa. To dejansko zgleda tako in se tukaj tolčeš, a ne, tapkaš in na tašen način, torej v ta predel, prav v ta predel, čistiš pljuča. Ne? Zdaj, Kitajci pravijo temu anti-flu shot, a ne? Kao cepljenje proti gripi. Ja, ja, sad je to tako shot. ja, a ne? Ta shot je. In potem nadzorovano kašljanje. Nekaj, kar lahko delaš sam doma, kaj te noben ne vidi. To, ja, zato, kaj, da si sred ulice pa nadzorovano kašljaš, kako ne, bi to zgleda. Ne, to ne, dejansko delaš doma, ampak, a veš, ka se ti v bistvu tolčeš, probaš, ne? A veš, če je karkoli, kar dejansko gre, nadzorovano kašljanje, ne? Še enkrat, danes so ljudje tako prestrašeni, če kdo kihne, kaj šele za kašlja, tako da res delite to sami, pa ne pred hrano, pa da ni ljudi okrog. Da navdo kaj, da navdo kaj misla. Ja, pač je, ne, tukaj so ene zadeve. Tako da, ful lušna zadeva, res preprosta. In prej si omenila, da kdo more delati ta v bistvu pljučni detoks. Se pravi, to bi ti priporočila kar vsem ljudem ali samo tem, ko so v najbolj rizičnih skupinah, še lahko tako rečemo? Lej, če ti živiš na eni kmetiji 700 metrov nad morske višine, pa tudi če piješ mleko, ki je od krave, ki ni bila, ne vem, cepljena proti milijonim zadevam, pa nima antibiotikov v sebi, potem nič od tega ne rabiš. A ne? Če pa živiš torej blizu mest, če si soočen z smogom, če si soočen z vsemi temi zadevami, ker sej, da smo si mi na jasnem, mi se najbolj zastrupljamo doma, ne zunaj. Problem kvalitete zraka je v domu, ne zunaj. Sploh ljudje, ki imajo novo pohištvo, a ne, to je polno formaldehida, ki dejansko gre noter. Zavese so pomočene proti pesticidne zadeve, proti požarne zadeve dejansko. Tako da zrak je zelo pomemben znotraj našega doma. To pomeni, da napolno prezračujemo vse te zadeve. Lahko uporabljamo tudi recimo Palo Santo. Bi pa definitivno priporočala ljudem, da naredijo tudi pljučni detoks. In tukaj, poleg tega, da uporabljajo to tudi orehi, a ne, orehi so tudi krasni, da pojaj čim več orehov, čim več kostanja, čim več te zelenjave, ki smo jo dejansko dali na seznam, da naredijo tudi detoks in sicer z D-vitaminom, D-vitamin je zelo pomemben, itak za imunski sistem, in pa z kurkuminom, z pravim izvlečkom kurkumina. Zakaj pa glih ta kombinacija, kaj je kurkumin tazga, ki v bistvu pomaga pri pljučih? Kurkumin bo odlično spucal pljuče, zaradi tega ga ljudje tudi za jetra dejansko uživajo. Gre na celično raven in dela prostor. Mi bomo lažje zadihali ne sam na temu, ampak v celem sodelovanju z jetri, z črevesjem, res te dve zadevi sta perfektni, tako da jih zelo, zelo priporočam. Skupaj seveda z upoštevanjem vseh ostalih zadev in pa, le, jaz imam sabo zeleni čaj. Zeleni čaj bo tudi odlično pripomogal. Tako spravo, da to je to odlična alternativa, naprimer kavi, je zeleni čaj in tudi kot boost energije, kot nekaj, da te da energijo in da ohranjaš visok nivo energije, bo zraven pomagal še za pljuča. Več nasvetov in ostalih stvari si preberte na naši spletni strani www.klepetobkavi.si.